Kultura in umetnost je po mojem mišljenju zelo pomembna, se pa učitelji mogoče premalo zavedamo njene vrednosti, jo premalo vključujemo, premalo izkoristimo stvari, ki bi nam je lahko dala. V bistvu že sama kultura oziroma umetnost je nekaj, kar se mi zdi, da nas se na določenih točkah zelo težko identificira in določi in specificira, kaj točno zdaj to je. Ne? In dejansko sami cilji v šoli so postavljeni zelo teoretsko in zelo na neki operativni ravni, kar pomeni, da je zelo težko se pravi te specifike iz kulture oziroma umetnosti prenesti na te operativne cilje. In se mi zdi, da v bistvu tudi učitelji sami, bi rekla, da ima mogoče malo premalo izobraževanja na tej smeri, jim manjka teh delavnic, da bi mogoče tudi sami začutili, da bi se mogoče sami malo vrnili v tega notranjega svojega otroka. Preko improvizacijskega gledališča, sploh pri tujih jezikih, skušamo recimo kritična mnenja na različne načine osvetliti, opredeliti in gledališče je ena izmed umetnosti, ki to lahko na zelo različne načine obravnava in pripomore k temu. Gledališče se lahko posveti vsem tematikam, tudi tematikam nasilja, vojne, ampak si jih je treba res ustrezno z umetniškega vidika predstaviti, pa tudi, da pedagogi, učitelji to potem prenesemo dalje, to sporočilno vrednost na otroke. Zelo všeč mi je pač ta povezava gibalnega in vizualnega likovnega, pa razmišljanje in gibanje v nekem trodimenzionalnem prostoru in kako lahko v bistvu oboje tudi povežemo. Ne? Nešto po čemu ću pamtiti je cijelo iskustvo je dobra energija i vjerojatno ću se jako brzo vratiti na neku drugu delavnicu. Improvizacija je del vsakdana in vsak, tudi tisti, ki ne želi nastopati oziroma si misli, da ne želi, da ne zna nastopati, da nima dovolj samozavesti, da ni dovolj dober, lahko nastopa, ker v bistvu vsak je pomemben in vsak ima veliko talentov. Bingo! Spomini naše norosti.